Živjo, lep pozdrav vsem skupaj, hvala, da ste se nam pridružili že v drugem videu projekta Skozi tisočere zgodbe od doma, to je virtualna knjigarna Lutkovnega gledališča Ljubljana. Jaz sem Nik in danes je z mano Nataša Keser. Živjo, Nataša. Zdravo, Nik. Si pripravljena na sprehod skozi pekarno Mišmaš? Sem. Midva sva se odločila, da bova to izpeljala rahlo drugače. Ker pekarno Mišmaš na nek način vsi poznamo, bi rada predlagala en zasuk. Nataša, katero knjigo imaš ti pred sabo? Jaz imam pred sabo knjigo Zlata mačja preja, v kateri so zbrane nekatere od zgodb Svetlane Makarovič, med drugim tudi pekarna Mišmaš. Jaz te knjige nažalost nimam, imam pa eno drugo. Ampak, ko sva se pogovarjala o pekarni Mišmaš in v bistvu o knjigah, ki jih imava, si Nataša izpostavila eno zanimivost knjige, ki jo imaš ti, a bi jo delila še z vsemi gledalci. Ta knjiga združuje nekatere različne ilustratorje tudi. Torej, v njej so Svetlanine pravljice, ki so jih ilustrirali različni ilustratorji, med drugim je nekatere od teh zgodbic ilustrirala tudi Svetlana sama. Noro. A te zanima, katero knjigo imam jaz? Povej mi. Ima posebno. Zelo posebna je. Namreč, moja knjiga je iz leta 1974. In, tako kot tudi tule piše, tole pekarno Mišmaš je ilustrirala Marija Lucija Stupica. Nik, a veš, da se te knjige jaz mogoče celo spomnim? A res? Tako, ja, mislim, da smo imeli celo v vrtcu. No, midva sva se odločila, da, ker je pekarna Mišmaš že skoraj ponarodela, ne bova prav prebrala te zgodbe, ampak se bova sprehodila skozi različne ilustracije. Nataša bo pokazala svoje, jaz bom pokazal svoje, tekom tega pa bomo gotovo in boste spoznali tudi zgodbo pekarne Mišmaš, če je še ne poznate. Nataša, katera je tvoja prva ilustracija? Moram povedati še to, pekarno Mišmaš v Zlati mači prej je ilustriral Kostja Gatnik. A ja, seveda, v bistvu ni tvoja ilustracija, ampak ilustracija Kostja Gatnika. Absolutno. In prva ilustracija je ilustracija stare hiše oziroma pekarne Mišmaš oziroma pekarne, nad katero visi napis pekarna Mišmaš in kako se vaščani že na vse zgodi zjutraj zbirajo pred pekarno, ker jih je že vonj po kruhu, ki ga peče pek, zbudil. Ja, treba je povedati, da je ta pekarna Mišmaš nekaj fascinantnega, neverjetnega. V bistvu se vsi vaščani in tudi ljudje iz drugih krajev zgrinjajo že vse na vse zgodi zjutraj, da bi dobili ta kruh, vso to pecivo, ker je menda res noro dobro. Tako pravi Svetlana, ne? Nik, pokaž svojo. Pa daj, ne jo preganjati. Evo, jaz, moja prva ilustracija, oziroma prva ilustracija Marije Lucije Stupica, pa so prav tako srečni vaščani, oziroma kupci, ki so si vidiš naredili zaloge, kot da bi se pripravljali na kakšno karanteno ali pa samoizolacijo. Vsi imajo ogromne kruhe spravljene in so zelo zadovoljni. Kaj je tvoja naslednja ilustracija? Naslednja ilustracija prikazuje že peka, oziroma kot ga Svetlana opiše, skrivnostnega možica, ki je zgledal kot škrat in je imel temne skrivnostne oči in take, no, vsaj Kostja je tako narisal, mišje brčice. Kdo je torej to? Morava povedati, kdo sploh peče v tej pekarni? Ja, pek Mišmaš ima skrivnost in njegov kruh pečejo miške. Kaj? Jaz ti lahko pokažem še, kako je pri meni narisan tale pek Mišmaš. Ja. Poglejmo. Takole. A vidiš, pri meni je mogoče malo manjši, ampak je tudi nekaj mišjega na njemu. Res je, skupno mata peka iz tvoje in moje knjige oziroma ilustracij Miše Brčice, ne? Ja, mislim, da mu jih tudi Svetlana v pripovedi že nadene. Glavna stvar pekarne Mišmaš je, da so se vsi čudili, kako peku uspeva speč to čudovito pecivo, pa je v pekarni sam, a ne? In ti si zdaj že v bistvu razkrila njegovo skrivnost, kakšna je? Kruh peče v miške. Ja, in to trume in trume mišk. Wow, ti imaš res čisto majhne miške. Pri meni, na moji ilustraciji, pa poglej, so miške skoraj enako velike.
Kot pek. Kot pek, ja. Črne miške menda pečejo črn kruh, bele belega, rumenkaste koruznega, tako pravi Svetlana. In kako se pravzaprav vse to zgodi? Se ti spomniš iz zgodbe? Ja, torej pek miš imaš, ko se zvečeri, ko je varno, tako rekoč, pride v klet, tleskne s prsti in z vseh kotov primrgulijo miške, črne, rumene, bele in začnejo sejati moko, pripravljati krušno peč, mesiti, valjati, prinašajo sladkor, olje in tako naprej. In se sliši tufi ta, vzhajati, ven vzemati v pečico, skratka vse mrgoli od teh pridnih ročic in nožic, ko miške pečejo kruh. Ja. Medtem, ko jih pek miš imaš, usmerja in manevrira. Potem, ko vso delo upravijo, pa si privoščijo nekaj čist drugega. Poglej, pri meni je to narisano takole. Ja, moja najljubša ilustracija iz cele knjige, krasna je. Ja. Aha, ti imaš te majhne miške oziroma tako velike kot sam pek, oziroma je pek tako majhen kot one. Ja, ja. Tako pogledaj. Pri meni je pa ta ilustracija nekoliko drugo, oziroma je pek ohrani svojo človeško velikost, potem ko te dame in gospodje v lepih oblačilih, ki so se v bistvu, v katere, ki so se spremenili iz miška, kako bi se rekli, plešejo po tej dvorani, osvetljeni z lestenci in mize so obložene in v bistvu praznujejo, ne, da so vsak večer znova po opravljenem delu imajo tako rekoč ples za opravljeno delo. To bi se mogli nik tudi mi držati tega. Ja, meni se zdi noro, da potem, ko vse te miške vse zmesijo, vse dajo v peči, v bistvu si privoščijo en neverjeten dvorni ples. Katera je tvoja naslednja ilustracija? Naslednja ilustracija je pa že kako mlinarica Jedrt ogrozi to miš mašamo skrivnost, oziroma se pred jih otapi, dokleti in skozi linico opazuje vse, kar sva zdaj povedala. Čakaj. Torej, in pleto. Ti si rekla, pri tebi je mlinarica Jedrt. Ha, vidiš, pri meni pa je soseda Jedrt. Tako da je tudi še ena razlika med obema najnima pekarnama miš maš. Noro, torej ni nujno, da so samo ilustracije različne, lahko je tudi zapis malo drugačen. Verzija zgodbe je očitno drugačna, pa pri tebi pek miš maš kupuje moko od mlinarice Jedrt? Ne. Od sosede? Nič ne vemo o tem. Samo soseda Jedrt, ja, pri tebi jo prav kupuje od nje. Tako, to je mlinarica Jedrt, od katere pek miš maš kupuje moko in vsakič kupi samo 3 majhne vrečice moke. In nikomor ni jasno, sploh pa ne mlinarici Jedrt, kako lahko ves ta kruh pek miš maš napeče samo iz 3 majhnih vrečic. Lej, ti bom najprej prebral, kako je pri meni Jedrt opisana, potem pa pogledava, kako imava narisano. Imel pa je naš miš maš sosedo radovedne sorte, avšasto Jedrt, ki je bila še nevoščljivka po vrhu. Jedrt je imela koničast nos, ki ga je zelo rada vtikala v stvari, ki je niso nič brigale. To se mi zdi zelo lep opis, soseda Jedrt. Kako je pri tebi narisana? Pri meni zgleda takole. Joj, da ne bom raztrgal knjige, samo malo. Evo, vidiš? Aha, v bistvu je debeluškasta. Ja, ampak predvsem ima koničast nos. Tako, a viš, da je pri tebi celo nekako ljubka, ker pri meni je Jedrt iz ilustracij v ilustracijo bolj grozna in bolj podobna čarovniku. O, ok. Kako zgleda? Tukaj na začetku jo vidimo, kako vleče voz z moko, na vrhu vreč sedi maček, Jedrt in maček. Tukaj kasneje s kurjim pekom. Aha, s kurjim pekom. Viš, kurjega peka tudi jaz v svoji verziji nimam. Sploh ga nimaš? Ne. Kurji pek namreč pove Jedrt oziroma svetuje Jedrt za načrt, kako bi škodovala peku miš mašu, ker kurji pek je namreč konkurenca miš maševa, ne zares, ker peče vprašljiv kruh.
nekako reklo bi se, oziroma Svetlana napiše, da je smrdel po kurjekih, ta njegov kruh in da je bil tak težak in sploh nedober. Zato so tudi vaščani z Kurje vasi hodili v Miševo in kupovali kruh od peka Mišmaša. In potem kasneje je jeder že prav grozna. Tukaj, ko gleda skozi linico in odkrije skrivnost. Uh-huh. In kasneje... Daj, povejva, česa se loti. Povejva, kaj pravzaprav zdaj Jedrt počne. Ravno tukaj, kar kuka noter. Kaj se dogaja? Jedrt gleda skozi linico. Naredila sta načrt s kurim pekom. Kuri pek ji da, tukaj na tej sliki vidimo, ji da kljuko in ji reče, da naj s kljuko vdre zvečer, ko ne bo nobenega, v Mišmaševo pekarno. In res Jedrt odpahne vrata, gre v klet in vdre noter skozi železna vrata. Svetlana napiše, noben zapah ni dovolj močno zapahnen za babi firbec. In gleda skozi linico tiste miške, ki pečejo kruh. Potem pa pove, oziroma pošlje svojega mačka, naj te vse miši napade in poje. In ko pride muc noter v klet skozi odpahnjena vrata, ne vidi več nobenih mišk, ampak mehne gospode in dame, oblečene v lepa oblačila, ki imajo ples, se zmede in vse pove peku Mišmašu, ker ga ta tako lepo sprejme. Pek Maš je torej pripravljen na to, kaj se bo zgodilo naslednje jutro. Aha, se pravi, ona ga je razkrila, viš, pri meni ni poslala mačka, ampak je samo jezno odhromela domov in se tudi pripravila na naslednje jutro. To je pri meni tudi zadnja ilustracija, se pravi njeno dejanje. Kaj je naredila? Pred vsemi je Jedrt, tukaj na tej sliki takole zgleda, torej pred vsemi vaščani je naslednje jutro Jedrt začela kričati, da ima kruh, pecivo, ki ga je kupila, mišjo dlako, ampak tiste mišje dlake zares sploh ni bilo v kruhu, oziroma zelo verjetno, da je ni bilo. Ne, zagotovo je ni bilo. Ona si je to zmislila, jaz sem prepričan. Ona je rekla, da je mišja dlaka v kruhu, zato, da bi očrnila Mišmaša, po mojem. Kaj se je zgodilo potem? Poglej, kako to zgleda pri meni. A vidiš? Ja. Ona kaže... ja, oprosti, čakaj. Maš prav. Ja, dlake verjetno sploh ni bilo notar v pecivu. Ne vem. To naj presodi vsak sam, ampak tukaj le ona razglaša, da je ta dlaka notar. Potem pa, ko jo vprašajo, kje ta dlaka je, pravi, da je padla na tla. Ampak ves ta direndaj vsejen zvabi župana v to množico in potem se zgodi verjetno najbolj usodna stvar za pekarno Mišmaš. A imaš ti kakšno ilustracijo v zvezi s tem? Ja, župan vpraša peka Mišmaša, kaj je narobe. Pek Mišmaš odvrne žalostno, razočarano, da nekar vprašajo tistole Jedrt tamle, da bo že ona vedla povedati. In naslednja stvar, da bi župan pomiril svoje vaščane, v redu, pek Mišmaš, če dovolite, bi si ogledali vaše delo. In ker so se ljudje utikali v Mišmaševo skrivnost, ki je bila umetnost oziroma zelo dober kruh, se je zgodila še zadnja usodna stvar za to vas, ker ko so prišli vaščani z županom zvečer pogledati, kako Mišmaš peče kruh, ga ni bilo več tam. In to je tudi moja zadnja ilustracija. O, vidiš, jaz pa tega sploh nimam narisanega. Se pravi, kaj se je zgodilo? Oni so zvečer prišli pogledati, kako Mišmaš peče kruh in ko so prišli v stavbo, kjer je še pred kratkim bila pekarna, so naleteli na pajčevine. In v prahu na tleh nobene stopinje in nobenega sledu, kot da tam ni bilo nikogar že več 100 let. Mišmaš je izginil. Torej, Mišmaš je bil očitno res en zelo, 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 zelo skrivnosten gospod. Kako mu je to uspelo? A se potem v knjigi še karkoli izve o Mišmašu ali tudi bravci obstojimo tako v zraku? Ja, Svetlana sicer napiše, da je enkrat na nekem potovanju, je bila na nekem potovanju in se je ustavila v vasici Miševo
in je našla pekarno z napisom Pekarna Mišmaš. In tam je bil tudi pek, ki je imel dolge črne brke in črne škratovske oči, se pravi, je bil zelo podoben peku Mišmašu, ampak pravi, da je bil mogoče to kakšen drug pek, ni pa si ga upala vprašati, kako peče kruh. In vse zadnje je to tudi nič ne briga. Napiše, glavno pa je, da je njegov kruh dober, ali ne? 0,5 kilograma belega, prosim. Tako se pravljica konča. Vidiš, o tem bi se lahko pogovarjala, ampak midva sva se odločila, da bova ta posnetek zaključila drugače. Glede na to, da smo si zdaj pogledali dva različna ilustratorja, se pravi dve različni perspektivi ilustracije iste zgodbe, Pekarne Mišmaš, sva midva prepričana, da lahko tudi vsak izmed vas nariše svojo verzijo. To, kako on vidi Pekarno Mišmaš, ali pa to, kaj je za vas najlepši prizor in ga enostavno narišete. To je najin predlog. Midva pa se bova zdaj tega lotila še malo drugače, nadaljavo. Nataša, ti mi boš povedala, kateri prizor naj narišem, opisovala mi ga boš, ne boš pa videla, kaj nastaja. Jaz bom to risal, potem ti bom pa pokazal najin končni izdelek, ki upava bo tudi vas spodbudil k risanju. A si pripravljena? Ja, glede na to, da ti nimaš kurjega peka v svoji zgodbi, se mi je zdaj zanimiv izziv, da bi narisal kurjega peka. Aha, dobro. Kako ne izgleda kurji pek? Kaj želiš? Torej, če je miš, maš manjši, pa bolj škratovski, pa bolj suh je, lahko kurji pek velik, pa mogoče ne visok, ampak velik v širino, se pravi ogrom. In če ima pek miš, maš temne, skrivnostne, škratovske oči, bi lahko pek, torej kurji pek imel bolj take zbuljene, sivo-modre, take ribje oči. In če je pek miš, maš podoben miškam, svojimi mišimi, bi lahko kurji pek bil mogoče podoben svojim hudobnim kuram, kot napiše se. Dobro, čakaj. Takole bo. Mogoče bi namest miših brčic kakšno kurjo brado. Dobra ideja, čakaj. Mojo ravno rišem, takole bomo pa naredil še usteca. Ojoj, zdaj pa veš, že kar malo hudič pri meni. Ok, dobro. Pa viš, kaj se mi zdi še pomembno? Če je imel pek miš maš zelo lepo pekarno z vsem tem slastnim pecivom, je lahko mogoče pekarna kurjega peka ali pa njegov kruh tudi zraven njega narisan in sicer tak bolj vprašljiv. Aha, ok. Dobro. Takole bom naredil ene poličke. Čakaj. Napiše, da je bil težak oziroma sploh ne rahu. To že napišem. Ja, težak, lepljiv in komaj da užiten, pa še po kurje, ki jih je smrdel. Je, super. Jaz sem, mislim, da narisal nekaj na to temo, še takole bom narisal, kako smrdi. Takole, v redu, moja ilustracija je končana. Zdaj sem ti poslal mojega kurjega peka. Uprosti, nisem ravno dober risar, ampak... Kurji pek je. Upam, da sva s tem spodbudila in vam pokazala, da ni pomembno, da rišeš najlepše na svetu, da bi se vseeno lahko likovno izrazil ali pa svoje ideje prilil na papiru v kakršnikoli obliki že. To je bil najin sprehod čez ilustracije Pekarne Mišmaš, pa v resnici tudi v svet peka Mišmaša. Nataša, imaš za konec še kakšno sporočilo za vse, ki nas gledajo? Ja. Spomnila sem se, da je v tej knjigi zadej Borisa Novak napisal nekaj o delu, pa tudi o življenju Svetlane Makarovič, o njenem stilu oziroma o čem vse piše in na kakšen način. In je zadnji odstavek izredno lepo napisan, pa bi ga mogoče prebrala. Prosim. Borisa Novak piše, tudi sam rad berem Svetlanine pravljice. Če naj bom iskren, tudi zato, ker imam občutek, da kljub svojim letom še zmeraj nisem povsem odrasel. Da ne obvladam te pošastne človeške družbe. Da se pogosto počutim osamljenega in ranjenega. Svetlanine pravljice mi pomagajo, da se bolje znajdem v svetu, v katerem se sicer čutim izgubljenega. Da se nasmejem samemu sebi in mi smeh da korajžo.
da se razjezim na hudobijo in mi jeza pokaže, kaj je prav in kaj narobe. Da me lepota gane. Da se zganem in grem na pot. Hvala, sestra. O, zelo lepo. Mislim, da je to lep konec, počel je ta naj lonec in s tem je konec našega izleta v pekarno Mišmaš. Hvala, Nataša. Hvala tudi vsem vam, ki ste nas gledali. Imejte se lepo. Čau.